Torej, tukaj imamo potaknjence, ki so bili narejeni pred 3 tedni. To je sorta Osborne Prolific. Vidimo malo korenin. Seveda, ne moramo pričakovati ne vem kaj po 3 tednih. Vendar vidimo, da so na dobri poti, da se ukoreninijo in postanejo rastline, ki bodo rodile plodove že naslednje leto. Zelo pomemben dejavnik pri ukoreninjenju podtaknjencev je substrat, v katerega bomo podtaknjence potaknili. Torej, tukaj imamo mleto opeko, lahko uporabite tudi mivko ali drug substrat, ki je neorganske sestave in prepušča vodo. V tem primeru uporabljam gajbico. Lahko pa tudi uporabite druge starejše posode, ki jih ne potrebujete več. Danes bomo razmnožili figo s podtaknjenci. Prvi korak. Izberemo letošnji poganek. Pogledamo dolžino. Približno 10 cm stebla. Ter vsaj 3 do 4 liste. To je potem odrežemo pod zadnjim listom. Tako. In na to odstranimo list. Odstranimo še drug list. In tukaj imamo prvi podtaknjenec. Torej, sedaj pa podtaknimo figo. Izberemo mlad poganek. Nekje do 5 listov. Torej, nekako tako. In spulimo oziroma zlomimo spodnje 2 lista. Ostane tam 2 do 3 listi. Te odrežemo, da zmanjšamo transpiracijo skozi liste. Ostane nam podtaknjenec, ki izgleda nekako takole. Podtaknjenec pomočimo na hitro v hormon za ukoreninjenje in ga zatlačimo v substrat, ki ga danes upravljamo, torej mleto opeko. Centimeter do 2 globoko, največ 3. Običajno fige lahko potikamo tudi po zimi z lesnatimi potaknjenci, vendar nimajo težav tudi z potaknjenci, ki jih ne vidimo poleti. Torej, ponovimo postopek, tako nekako, in pomočimo in v substrat. Torej, ukoreniniti se mora v približno 2 tednih, mogoče 1 mesec. In naslednje leto lahko že pričakujemo morebitne prve plodove.